Zadnja tekma kroga je potekala v Celju, domača ekipa je pričakala Zavrč. Še vedno je Celje edina ekipa, ki nima niti ene same zmage v prvih 5 tekmah letošnje sezone, Zavrč pa je prav tako v seriji 2 zaporednih porazov. Prva akcija za goste, podal je Matjašič, sprožil je tokrat Polič, na koncu pa odlična obramba Hosmana, ki je žogo poslal v kot. Še ena kombinacija gostov, odaleč je streljal še enkrat Polič in vnovič na pravem mestu Hosman. Tudi prva akcija za Celjane, dolga podaja naprej, Firer pa je meril za odtenek premalo natančno. V prvem delu še 2 obetavni akciji, najprej za Haložane. Batrovič je zgrešil celjska vrata in zadnja akcija prvega polčasa, kombinacija Težaka in Firerja, na koncu je streljal slednji, a zadel le branilca gostujočega moštva. Drugi polčas pa boljši za nogometaše Celja. Najprej je streljal Firer po izjemni podaji Miškiča in zapravil najlepšo priložnost tekme. Predložek pred vrata, z glavo je poskušal Vrhovec, izjemna obramba vratarja Bajze, ki je imel kar nekaj dela v temle drugem polčasu, potem pa odličen strel odaleč za Pihlerja, ki je meril, ampak izkazal se je Hosman. Celjani so prišli do nove obetavne akcije, spet je bil pred vrati Firer, brani Bajza in potem nova kombinacija tudi gostov. Po slabi uri igre priložnost Matjašiča, dobro pa je bil postavljen Hosman, ki je preprečil zadetek. V 63. minuti pa prvi gol na tekmi, lepa kombinacija Zavrča, lepo izveden protinapad Matjašič, Polič in Pihler za 0:1 v Celju. Natančno je meril Aleks Pihler in popeljal goste v prednost. Že 2 minuti kasneje pa gol za izenačenje, odaleč je streljal Vrhovec, močan in natančen strel Blaža Vrhovca, kapetana Celja za 1:1. V drugem delu tega drugega polčasa pa boljša igra za nogometaše Celja. Sani je prišel v igro v tem drugem delu in takoj zapravil izjemno priložnost za prednost nogometašev Celja. Ostala je pri izenačenem rezultatu, Ahmedi je lepo preigraval in meril nekoliko previsoko, vendar grofi so napadali še naprej, prišla je 85. minuta, Vrhovec potem pa je našel Firerja in ta je podal proti Saniju, ki vendarle zabil gol za 2:1. Nigerijec Sani Omoreji, ki ni bil v najboljši formi v tem prvenstvu, je vendarle zabil gol v mrežo Zavrča. Še sodniški podaljšek, priložnost za Celjane, meril je Ahmedi, brani Bajza, ampak to je bilo premalo, kajti Celjani so bili boljši v tem drugem polčasu, dali 2 gola in na koncu tudi zmagali z 2:1. Moram reči, da mučno tako za nazaj, ko gledamo, jaz sem zelo vesel za fante, spet ogromno ene energije, truda, spet smo si pripravili ogromno enih priložnosti, nekako žoga enostavno noče v gol, sem pa vesel res dejansko za njih, ker mislim, da pridno, bom rekel, trenirajo, vse je na pravem mestu, rezultat je pa tisti, ki nam ne gre in res iskrene čestitke fantom. Pa ne znam, utakmica nam se otvorila onako kako smo mi priželjkivali sa prvim pogodkom, no međutim izgleda trenutno nismo u situaciji da držimo koncentraciju. Tekma se je začela za nas tako, kot smo si tudi želeli, dali smo prvi gol, potem pa ne uspemo držati koncentracije. Dobili smo gol in nasprotnik se je vrnil v igro, ko se je tekma lomila, pa velika napaka našega nogometaša in dobili smo še en gol in tekmo tudi izgubili. To je nekaj, kar se resnim ekipam ne sme dogajati. Znači igrač koji nije pod pritiskom, dodamo pogrešnu loptu iz toga iz polukontre dobijemo gol i izgubimo utakmicu. Mislim da se to ozbiljnim ekipama ne smije dešavati.